Ljubitelji kasaškega športa, cenjene gledalke in gledalci, lep pozdrav. Počasi kasaška sezona dosega vrelišče. Gremo k najpomembnejši letošnji kasaški prireditvi 27. slovenskemu kasaškemu derbiju, ki bo prihodnjo nedeljo v Stožicah. Ampak še poprej 13. tekmovalni dan, ki ga prireja kasaški klub Ljutomer skupaj z Kasaško zvezo Slovenije na hipodromu v Ljutomeru. Najstarejši slovenski kasaški klub in že ponovno na tem hipodromu, ko bomo danes, konce meseca avgusta, posvetili dirke tudi kmetijsko-živilskemu sejmu v Gornji Radgoni, imenovano Agra, in to 55. kmetijski sejem Agra v Gornji Radgoni za veliko nagrado pomurskega sejma delniške družbe bo ena od dirk, ki je hkrati tudi rejska dirka ljutomerskega kasača za triletne konje. Pet točk sporeda bomo gledali, malce okrnjena sestava in pa seveda veliko užitkov ob spremljanju kasaških dirk in lep pozdrav vsem ljubiteljem kasaštva. Cenjene gledalke in gledalci, ljubitelji kasaškega športa, pred prvo točko sporeda smo 13. tekmovalnega dne letošnje kasaške sezone 2017, pokrovitelj M Energetika D.O. Ta avto štart za 3-14-letne evropske kasače za služkom do 1000 evrov, dušina steze 2100 metrov, torej srednja kasaška razdalja. Mi pa pogledamo, kako stojijo za štartnim avtomobilom. V prvi vrsti šesterica, dve Saška, tri Peti, štiri Jazz Duit, pet Anina Saxo, šest Lajba Jose in sedem Delaris. Štartajo iz prve vrste, v drugi vrsti pa trojica, osem Diza DŽ, devet Dakota Goldhair in desetica Vitorina Jet. To je devet udeležencev za nagrado in pokrovitelja M Energetike D.O. Štartna zastavica je prvič danes tudi padla. Poglejmo, kdo je dobro poštartal. Ja, Laibach Oze v vodstvo takole, če bo dopuščeno strani Anine Saxo in Jazz Duit. Jazz Duit z Primožem Krislom ne dopušča dobre pozicije. Bila je to štartna pozicija 3. Ob bok Jazz Duit in Primožu Krislu prihaja Laibach Oze v lasti Chantel D.O. Številka 3, 5 diskvalifikacija. Številka 3, 5 diskvalifikacija. No, Jazz Duit pa nekako z Primožem Krislom, kot sem že najavil, sedaj v odlični formi, sta se uredila in tudi dobro kasala pred tednem dni do tretjega mesta v Šentjerneju. No, Laibach Oze pa prav tako pričakuje prvo zmago, torej pri Šantlovih, ki so lastniki, da bo Laibach, ki se tudi popravlja, prišel do prve zmage. V vodstvu je Jazz Duit s Primožem Krislom, ob boku pa, če vse kaže v redu, bo to Delaris z Dejanom Hočevarjem. V predzadnjem krogu smo, torej za nami bo prvi kilometer. Kakšen bo tempo, tako je Delaris z Dejanom Hočevarjem po zonalni strani, na notranji strani A je Anina Saxo. Prvi kilometer pa 1.21. 1.21 nič. Kar spodobno, Jazz Duit diktira tempo s Primožem Krislom na notranjem robu, ob boku je Delaris z Dejanom Hočevarjem, v ozadju, v zaledju Jazz Duita je Anina Saxo z Jankom Sagajem, ob boku je Laibach Oze z Jožetom Sagajem mlajšim in tudi Saška se odlično drži tam na peti poziciji z Boštjanom. Ne, to ni Saška, ampak Vitorina Jet. Vitorina Jet kasa tam na peti poziciji z Dušanom Zorkom, potem pa Diza DŽ, Žarkom Debelakom in Dakota Goldhair z Blažem Babnikom. Torej, to je vrstni red trenutno tistih, ki še konkurira za prvo mesto. Ni spremem, zaenkrat kdo bo sledil kak je napad. Jazz Duit še zmeraj v vodstvo. Primož Krisl Jazz Duitom v vodstvo dobro kaže kon na treningi, vendar to ne prenese ravno tako v dirko. Napadal pa je Laibach Oze. Laibach Oze po zonanjem robu, tudi Delaris poskuša, malce je zmedal tam konkurenco Jazz Duit na notranjem robu. Delaris tudi Anina Saxo še finiščira. Galop koga? Laibach Oze. Diza Držanske vključuje boj tudi Vitorina Jet. Vitorina Jet. Vitorina Jet do zmage na druge mesto. Diza Drž na tretje mesto pa je
pri Casao de la Ris, to je seveda neuradni prihod prvih trih. Za Casao je zagalopiral je Leiba v ciljno ravnino. Pa je najvišji predstavnik podjetja M Energetika, deo gospod Braco Karločec, ki je v vlogi pokrovitelja danes tukaj in prihajata na podelitveni prostor. Viturina Jet, ja, nepogrešljiva Eržika, ona skrbi pri Zorkovih za konje. Danes je bila molčeča v padoku oziroma v štali, ni hotela nič govoriti. Gospod Braco Karločec pa stiska roko Dušano Zorko za zmago z Viturino Jet. Dušan, iskrene čestitke kot zmagovalcu. Malce čudna dirka, verjetno vi, ki ste vse gledali z zadnje strani, še bolj čudna. Ampak pomembno je, da ste na finiš izkoristili napake, morda nekoliko slabšen kas na finiš ostale konkurence. Moram reči, da meni ni bila čudna dirka. Meni je dirka uspela taktično zelo dobro. Tak da. Viturina pa je... Moram reči, da je bilo to delo Eržike. Včeraj je še imela zelo debelo nogo. In celo noč smo je dali led gor, hladili nogo. In danes je bila pripravljena za dirko. Ja. Dušan, začetek sezone je bil fantastičen. Tretje mesto zmaga, potem pa nekaj težav, neki galopi, pa odstopi celo, ali kaj je bilo, ne vem. Ja, Kobila je še mlada, triletnica. Jaz mislim, da dozoreva in da bomo skratki skoraj tudi poskusili kaj v Italiji. No? Dušan, k dobremu glasu, Viturino zdravja. Viturine, vi pa malce k glasu, da boste lahko dali še kakšen dober komentar. Ja. Dušan, iskrene čestitke. Dame in gospodje, na svečani mimohod prihajata Viturina Jet, triletnica v lasti T-Pirc, del Konjiško društvo Krim, in Dušan Zorko, ki jo je pripeljal v četrtem nastopu do druge zmage, ob enem tretjem mestu. Nagradite prvi zmagovalni duet s aplauzom, tako kot to prle, ki znamo tukaj, ki spoštujemo konje in trud voznikov, rejcev in lastnikov. Torej, pozdravite prvi zmagovalni duet današnjega 13. tekmovalnega dne v Ljutomeru s aplauzom za zmago. Ljubiteljice in ljubitelji kasaškega športa, druga točka današnjega sporeda, pokrovitelj občina Središče ob Dravi, avtoštart za 3 do 14 letne evropske kasače za služkom do 5500 €. 7 udeležencev imamo, štart iz ene vrste, poglejmo, kako so razporejeni za štartnim avtomobilom, ki bo popeljal na štart 2100 metrov dolge distance. 1 Pickle, 2 Fistrina V, 3 Pinter, 4 Gingersnap, 5 Rikeli, 6 Vana KP in 7 Komet The Best. Sedmerica ima malce zadržano že pred štartom tam tudi Gingersnap, kar je povsem ljubiteljem kasaštva znano, ne preveč na lestev štartnega avtomobila. Štarter pa pripravljen, da bo dal znak za štart. Dirka je stekla. Dirka je stekla, Fistrina V, Pickle na notranji strani in pa Pinter nekako so tista trojica, ki ima najboljše štartne pozicije in bodo tudi diktirali tempo. Pickle z Vlado Ploklom ne dopušča, seveda ima najboljši notranji položaj, da bi Fistrina V prevzela vodstvo z Matejem Osolnikom ali celo Pinter z Jožetom Ostrcem. To je prva trojica, torej vendarle Fistrina V je napadla Pickla in
Številka 7, Komet The Best, diskvalifikacija. Komet The Best pod štartno številko 7 z Janezom Hrovatom, diskvalifikacija. Ostali 6 konj v konkurenci in v vodstvu je Fistrina V z Matejem Usolnikom. Fistrina je letos štartala že doslej kar 6-krat, zabeležila eno zmago in to v Ljutomeru 21. maja za nameček še eno tretje mesto. Tempo je zgleda zelo, zelo silovit in ostalja šesterica oziroma peterica za Fistrino V še zmere v konkurenci. Tu je Pinter, ki je imel nesrečo na prejšnjih dirkah pred 14 dnevi, ko je bil nekoliko sprovociran in zagalopiral. Pikel pa drži z Vlado Plohlom lepo tisto drugo pozicijo v zaledju. Pinter ob boku, naslednji par Ginger Step z Lano Zrinjanin in drugo damo, to je Dario Antolin za Vano KP, prvi kilometer pa 1.19.3. 1.19.3, sila obetavno za tale nastop, čeprav Fistrina V ima rekord na to distanco 1.17, nič kot vodeča, še zmere v vodstvu in dobri položaj Pinter, odlično kontrolira dirko tudi Vano KP in sedaj napad. Napad Rikelija z Borutom Zaletelom tam na zunanjem robu, Fistrina V še vodstvo, Pinter bo Rikelija po možnosti še malce potisnil na zunanji rob, da bo imel konj daljšo distanco zakasati, torej vodeča Fistrina V, Matej Usolnik, Pinter na drugi poziciji jo zgublja z Jožetom Ostrcem, kajti Rikeli z Borutom Zaletelom sta napadla in v ozadju na četrti poziciji sedaj. Ja, odlično, Pikel napada in tudi Ginger Step prihaja iz ozadja z Lano Zrinjanin. Fistrina V na notranje robo kot prva v ciljno ravnino, sedaj pa Perjanica. Fistrina V na notranje robo prihaja, Pikel z Vlado Plohlom, fantastično, ali pa Ginger Step do zmage. Ginger Step zmaga z Lano Zrinjanin. Kje druge, kot zopet na hipodromu v Ljutomero. Tukaj zmaguje Ginger Snap. Pikeli zopet za las ob zmago. Delitvenem prostoru v prijetni družbi, kakopak župana občine Središče ob Dravi, gospoda Jurija Borka, ki bo podelil v imenu pokrovitelja njihove občine pokal Lani Zrinjanin. Tukaj sta Tomaš Janževič, Lana Zrinjanin, duet, ki skrbita za konje v Šentjernejo. Gospod Jurij Borko bo stisnil Lari roko in je čestital za zmago. Takole, Lana, čestitke obema, Tomažu, Lana, vam. Ko sva pred dirko govorila takole v padoku, se rekel, kaj pa danes Ginger Snap še bil na prikolici, kaj pričakujete? Rekli ste, če se mu bo vse postorilo, poklopilo, vse tista njegova procedura, ne vem, kaj sem sodi, potem je lahko tudi danes zmagovalec. In to je, se zgleda, zgodilo. Ja, na štartu sem malo boljš naredila kot zadnjič, je zelo vroč na štartu in moram imeti malo mira. Tako da sem tokrat mečkeno drugače odpeljala, je pa bil še vedno tako vroč, da je še vedno mogel enkrat malo galopirati, ne, on ne bi bil zdrav, če ne bi enkrat malo, malo skočil. Nekaj nagajal. Ne? Lara, dovolj je bilo, Lana, za silovit finiš, znamo, vemo, da je Ginger Snap odličen finišer, da na koncu pokaže vse in ja, premagali ste konkurenco. Dejstvo je, da je zelo dober finišer in je tudi strašno močan. Včasih lih ta moč malo preveč ponagaja. Ponagaja. Ne? Ampak če ga znaš usmeriti ali pa če se mu vse tako zloži, ko se je danes, da je njegov dan, pol pa ni problema. Odlično. Čestitke Ginger Stepo, Tomažu, Lana vam za čudovito odpeljano dirko. Dame in gospodje, pozdravite Ginger Snapa, 8-letnika,
v lasti Lane Zrinjanin iz kluba za konjski šport Čentenej. Torej zmaga, kar ji ni uspelo morda na domačem hipodromu, pa na ljutomerskem, kjer Ginger Stamp vedno kasa izvrstno, prihajata na hipodromsko stezo. Dama je ugnala moško konkurenco, še posebej zato si zasluži seveda velik aplavz. Ginger Stamp, ki je izkasal tole dirko, prvo zmago v letošnji sezoni, v sedmem nastopu, ob enem tretjem mestu doslej. In nagradimo s aplavzem Ginger Stampa in Lano Zrinjanin. Še kakšnih dobrih 100 metrov do štarterja, konji že v tistem kasu. Štartni avtomobil pa bo sedaj pospeševal in odpeljal voznike do štarta. Sedaj že v polnem kasu in štart je dan. Istok B odlično, odlično tudi Rožle in po zonalni strani Alpina M. Alpina M ob Rožletu, no Branko Sršen je dovolj izkušen voznik številnimi štarti in zmagami, da ne bo pustil kar tako Alpine M in Darje Antolin izpred sebe in Rožleta. Torej v vodstvu Alpina M, Branko Sršen. Oboko Alpina M in Darje Antolin. V zahrbtu ali v zaledju Rožleta je Istok B s Urošom Bernardičem. Odlična pozicija, moram reči. Oboko v drugem paru pa drugi iz družine Antolin. To je David Antolin s Areson M. To je nekako prva četverica, čeprav odlično kasa. Tudi Donata DŽ, čeprav nekako so še vsi skupaj. Tudi ZUM in Olgert na začelju. Vendar pogledajte, skupina sedmih je nekako na 25 metrov razdalje, kar pomeni, da ima še vsa sedmerica velike možnosti za zmago, kajti je še na tanko 1100 metrov do cilja in zaenkrat nimam podatka o prvem kilometru, žal to pot ni šlo. Je tempo 1.26, torej v prejšnji dirki nekoliko hitreje, kar pomeni, da se vsi nekako zanašajo na odličen finiš. Rožle in Branko Sršen po štartu takoj v vodstvo diktirata tempo. Alpina M, Darje Antolin ob boku, v ozadju Istok B in Uroš Bernardič, ter ob boku na zonalni strani Ares M in David Antolin, v ozadju naslednji par Donata DŽ in ZUO M in tudi Olgert je pričel z finišem z Janezom Štremflom v ozadju. Zaenkrat Rožle nekako kontrolira ostalo konkurenco. Zdaj, komu je tale tempo? 1.26 prvega kilometra bil pisan na kožo. Gotovo tudi ostalim, ki sedaj prihajajo bližje na silovit finiš. Ja, po zonalni strani ZUM. Roman Jerovšek in ZUM sta na zonalnjem robu pričela silovit finiš. Rožle na notranji strani, Alpina se trudi, Ares, tudi Istok B na notranji strani še poskuša. Ali Rožle, ali Alpina, ali bo dovolj močen? Rožle. Rožle, Istok B, Alpina, ali pa ZUM na tretji poziciji. Torej, takole na hitro, neuradni zmagovalec. Če bo tako, je to dirka, štart, cilj, Rožle.
Rožle zmagovalec v tretjem letošnjem nastopu do prve zmage v dveh tretjih mestih. In kaže, da je še zmeraj iz pravega testa. Dušan bo sedaj poprijel vajeti. Izgleda, da Rožle še vedno dovolj pri močeh. Predsednik magister Janez Slavič in podeljuje pokal. Branko, čestitke. Malce ste se tudi vi sprehodili, čakajoč sedaj na razglasitev zmage. Včasih prija takole sesti iz kika, sulkija, pa malce hoditi. Ja, meni še posebej, ki me hrbtenica boli. A ja, težko je sedeti, zdržati 2100. Odlično poštartali, niste spustili Alpine prece in Darje, potem kontrolirali dirko in tudi dovolj močen Rožle na finiš. Čeprav je konkurenca pritiskala vendar. Ja, takšen je bil danes plan, da v bistvu je danes, moram reči, tekel malo v lažji konkurenci kot prej. Ampak vse se je poklopilo, tudi organizatora moram pohvaliti, da je zelo dobro proga sedaj danes. Kaj naj rečem, rad bi se zahvalil, Rožleja smo še v bistvu sestavljamo, na spomlad so ga pestile noge, to se moram zahvaliti doktor Darku Petroviču. Potem na to počilo kopito, kar mu je zrihto Janko Sagaj. Tako da, v bistvu še ga sestavljamo, cela zloženka se ni zložena, je pa on ima srce veliko, tako da, da lahko te gre. In se ne vole, kako rečemo, prle, ki premagujujo z dobro volo. Tako. Brane, zato toliko malo štartov letos Rožleta, ampak vseeno dve tretji mesti, zdaj zmaga, odličen skupiček. Morda pa vendarle do štiri zmag lanske sezone, tudi v letošnji sezoni, če bo sedaj z Rožletom in zdravjem se vredo. Vse pravim, tako je, da on lahko te gre. Ponavadi beži z 80% iz 100, še nikoli ni, še zmeraj malo težave, ga moreš mu v bistvu pomagati, da ga pripeljaš do cilja. Ampak glava pa ga nese, to pa res. In če sedi na zavajati in drži vajati v roke tudi mojster, kot je Branko Seršen, potem to gre. Ja. Čestitke, Brane. Hvala. Branko Seršen in Rožle pa vas bosta pozdravila s pokalom zmagovalca. Ne štedite dlani, dame in gospodje, zaploskajmo Rožleto. Slišali ste, kljub obilici težav v letošnji sezoni, srčen kon, borec in to prinaša tudi slejko pri zmago to pot v tretjem nastopu letošnje sezone. Tradicionalno svež. Agra, mednarodni kmetijsko-živilski sejem. V Gornji Radgoni od 26. do 31. avgusta. Pomurski sejem. Več kot trden stol je Mura lesov stol. Iz široke palete sestavite garnituro, ki bo samo vaša. Mura les, ko se udobje združi z lepoto. V Biotermah smo pripravljeni na poletje. Kaj pa vi? Pričakuje vas razkošje vodnih doživetij v skupno 11 zunanjih in notranjih bazenih z edinstveno termalno vodo za vse generacije. Prepustite se divji reki, zaplavajte v velikem plavalnem bazenu, sprostite se ob masažnih efektih in se napolnite z energijo iz neokrnjene narave. Sreda je dan za upokojence. Plača eden, kopata se dva. Se vidimo v Biotermah! Jane, še malo počasnije, še malo počasnije, še malo počasnije, ok, v tem tempu, Brane, malo večji razmah, tako, gremo zdaj, gremo v tem tempu, gremo v tem tempu, konji na stezo, gremo, gremo do konca, gremo do konca, ena, dva, obrni. Cenjene gledalke in gledalci, ljubitelji kasaškega športa, četrta točka, štart z obrata, pokrovitelj Jata Emona Deo je stekla. Z 2140 metrov že vodeči Dante Emi z Branetom Sršenom. Odlično sta poštartala. Tudi drugo in tretjo pozicijo držita tista z 2140. To sta Rosso s Francom Cimmermanom na notranji strani in Artis z Davidom Antolino. Na četrtem mestu izvrstna naveza Taxi MP in Vesna Šuštršič. Na petem mestu Montevideo z Janezom Hrovatom v ozadju Sončka in Luther King, ki sta imela največ dodatka 40 metrov kar na vodečo trojico. Sončka je bolje izkoristila štart z Viktorjem Dolinškom, Luther King pa se vrača po poškodbi sedaj ponovno v drugem nastopu letošnje sezone in poskuša
priti in ujeti glavnino. Zaenkrat ni sprememb. Dante z Branetom ali Brankom Sršenom je poštartal najbolje iz obrata na 2140 metrov in nekako seveda nadzira tempo, ne premočan, ne prepočasen, vendar dovolj, da morda uniči nekaj ostale konkurence. Ena. Ena 16, da bi bil prvi kilometer, čisto možno. Morda pa slabo vidim. Kakorkoli že, poglejmo, ali je kaj sprememb. Ja, Dante, zaenkrat, poglejte, skoraj da v solo teku. V vodstvu, v ozadju, sedaj Rosso, še zmeraj Artis, tista trojica, ki je diktirala tempo, Montevideo, Taksi, Sončka in Luter so povsem blizu, vendar še zmeraj daleč do Danteja, če bo zdržal tale tempo, Sončka in Luther King pripravljata napad, s tem, da Luther King je napadel iz ozadja. Poglejte tale manever. Zlata čelada se prebija kot blisk mimo ostale konkurence, Dante pa še zmeraj. Kakšna dužina je bolj prednosti. Luther King je ob boku Artisa in ostali in sedaj ciljna ravnina. Dante po zunani strani mora biti Luther King, ki prihaja iz ozadja. Da, Luther King, fantastično. Fantastičnih zadnjih 500 metrov Luther Kinga, ki prihaja do zmage. A Taksi MP do drugega mesta. In potem Dante, ki je popustil na finiš. Fantastična dirka v zadnjih 500 metrih. Podelitev, tam je že, na notranji strani, King ali kralj, Luther King pod štartno številko 7, petletnik potomec, Alison Hollow in Leone četrte izvorne linije Lepke v lasti lastnika, rejca in trenerja Slavka Makovca in voznika Jožeta Saga mlajšega, našega neuspešnejšega voznika zadnjih 6 sezon z zlato čelado. Prihajata na podelitveni prostor, kjer bo pokal v imenu pokrovitelja Jata Emona del podelil gospod Andrej Ledinšek. Tukaj je tudi lastnik seveda in seveda Luther King, ki bo takole lepo tukaj le počakal na gospode, ki bodo zadevo podelili. Jasno, da bomo opravili še klepet. Gospod Andrej Ledinšek v imenu pokrovitelja Jata Emona del stiska roko Jožetu Sagaja mlajšemu. In podeljuje pokal, tudi predsednik bo stisnil, toliko počakamo. Lastnik, ki prihaja, seveda Slavko Makovec, Jure, njegov vnuk. Ugotavljate, da ni bilo vse idealno, pa vendar je Luther King izkasal fantastično dirko. Predvsem sem se spraševal, kakšni je bilo zadnjih 500-600 metrov, ko je Luther King dobesedno res bil, kot se enkrat že dejali v prejšnji sezoni Bentley. Ja, dobro, pač pustimo zdaj prva dirka po pauze, konj je rešil super. Ja, zdaj tu vidim, da Sulki je bil katastrofa, mislim, mojega Sulkija ni, pa smo ga zdaj v tega mogli dati, pa ni bil v redu, konj vse krvavi zadaj po kopitu. Dobro, to bom pač zamenjali. Pa dobro, Slavek, smo rekli, gremo pač v dirko, ker tako dolgo ni štartal, vzajmo Ljubljansko milijo. Ja sem rekel, eno probno dirko moramo narediti, ne, to ni kaj. In res, ja sem sicer po uri mi je, ura mi kaže, ne normalno, ne, če sem se dobro štopal, no, eno 14 sem se jasno štopal 2000 metrov, ampak zdaj, normalno ni bilo mogoče pametno z moje strani, pač, ker je za te ni Ljubljanska milija, ampak zdelo se mi je, da je konj tako trening bil pri volji,
Tam sem imel nenormalno srečo, taksi Vesna, kaj je me, mi je naredila prostor lepo po drugi špuri in ja, ko smo prišli, sem videl, da konj pa je vedno bil srčan in vedno je imel moč nenormalno. Ne. Jože, rekli ste štoparca z obrata 2080 metrov. Koliko mislite, da je Luter danes izkasal? Imal je prejšnji rekord na srednjo distanco 1.15.9. Ja, je tekel boljše od tega časa in to z obrata, ne avtoštarta. Ja, ker mene ponovali štoparca res navara, res da si jaz štopam 2000 metrov, ker si po 200 metrov štopam in si ne morem prvih 180 metrov štopa. Tako da ima lahko povem, ker se malo kdaj zmotim, je zadnjih 2000 metrov je končal 1.14. S tem, da je bil prvi kilometer že fest hiter, ko sem jih lovil, spredaj se niso šparali. In mi je bilo kar, sem mislil, mah, dobro, pač za njimi bomo šli in ne bomo nekaj forsirali. In prej jaz nisem folgal polko, pa sem jaz šel, pa oni več niso šli. In pol sem rekel, normalno je dobro za glavo, da pač konj, normalno je dobro za njegovo glavo, da zmaga. Ja pa res pač par stvari se je naredilo, Slavek je reskiral par stvari, normalno konj bil nenči, ampak vseeno jaz mislim, da malo kdaj si berem neka zasluga, ampak pri tem konju jaz mislim, da za to dirko je bilo glede kovanja, pa še neke stvari so bile moje in mislim, da je to res pomagalo največ kot bilo. Čestitke, Jože, nagrada, osebni rekord na srednjo distanco, Luther Kinga 1.15.3. Dobro. Z obrata. Pazite, to je vredno verjetno še pol sekunde več, na, če bi bilo za avtoštarta. Slavko, redko imamo lastnike, trenerje, vesel sem, ko pridejo, da se malce tudi pogovorimo, čestitamo. Ja, precej nestrpnosti je bilo že pred 14 dnevi, ko ste imeli poskusni štart. Vedeli ste, konj je srčen, če je zdrav, če je prav. Ja, zdaj z opremo nekaj, bi še bilo mogoče lahko boljše. Vendar, rezultat je izvrsten. Luter se vrača kot Luter pravi. Jaz pravim, da smo naredili vse, kar se je dalo. Kljub temu, da so nekateri se smejali z tega, da smo pač konja pelali na eno prestižno kliniko, to je tudi nekaj stalo, ampak ugotovili so, kaj konju je, ga uredili, ga zrihtali, smo ga pelali še enkrat na kontrolni pregled, so rekli, konj je v redu, ne rabimo čisto nič delati. Vse ostalo, kar pa je, pa se mora zahvaliti tudi Jošku tu, ki je tuhto dosti, kaj bi še naredila in jaz sem ga poslušal, vse smo naredili, kar se je dalo in rezultat je tu. Malo dalči kik bo treba, Slavko, iskrene čestitke. Tako. Fantastičen comeback Luther Kinga in to na domačem hipodromu, kjer trenira. Čestitke Slavko kot lastniku, rejcu in trenerju. Čestitke Jožetu kot seveda vozniku, strokovnjaku za to, da pogrunta, kaj konj potrebuje. Res da malce nekaj je bilo težav sedaj s sulkijom. Dame in gospodje, Luther King, Jože Sagaj mlajši in Slavko Makovec. Čestitke za fantastično izkasano dirko. Ljubitelji kasaškega športa, še zadnja peta točka je pred nami. To je dirka pod pokroviteljstvom Pomurskega sejma, delniške družbe, velika nagrada Pomurskega sejma, rejska dirka Ljutomerski kasač, avtoštart za triletne Ljutomerske kasače na razdalji 2100 metrov, zbrana je elita triletnikov. Poglejmo, kako so za štartnim avtomobilom razporejeni. Ena Foka, dve Figura AS, tri Lunikolov, štiri Rebeka tretja, pet Donina, šest Didier Blue in sedem Peterka prva na zonanjem robu. Prav Peterka na zonanjem robu je viceprvakinja državnega prvenstva dveletnikov, Didier Blue, do nje pa tretji. Manjka Iskra KP, državna prvakinja v tej konkurenci lansko sezono med dveletniki, ampak to ni pomembno. Dirka za Pomurski sejem delniške družbe je stekla. Didier Blue na čelo, takoj mimo Lunikolov in v zadju tudi Peterka z Markom Slavičem. Vendar Didier Blue nekako najhitrejši na štartu, verjetno tudi pred Lunikolov in Jožeta Sagaja starejšega, tako je. Didier Blue vodstvo, Lunikolov na drugi poziciji, ki je že tudi letos slavil dvakrat v treh nastopih.
in na tretjem mestu peterka z Markom Slavičem. Za Didier Blue sedi Darja Dolinšek-Trontl, praktično generalka je tole, čez 14 dni, ko bo državno prvenstvo te konkurence na tem hipodromu v Ljutomeru. Vabljeni že sedaj, Didier Blue vodstvo, Lunikolov, ki sedaj dobi v spremstvo v peterki in Marku Slaviču ob boku, odlično se držita tudi Donina, ki sedaj napada z Jankom Sagajem in figura AS Simonom Slavičem, ki sta kasala izvrstno pred 14 dnevi dirko in zmagala tukaj na tem hipodromu. Didier Blue še zmeraj v vodstvo. Kaj bodo pokazale ure prvega kilometra, ki je takole seveda kontrolni ali samo informativni. Uradno Didier Blue še vedno vodstvo, peterka je že v boku Didier Blue, v zadnju pa oba Sagaja, Lunikolov in Donino. 1.16.8 je ura prvega kilometra pokazala za Didier Blue. Torej, v vodstvu še zmeraj, peterka v zaledju, Donina. Prva trojica, ki je nekoliko povečala razmak in potem Lunikolov in prihaja tudi figura AS. Figura AS prihaja vse bližje. Ja, težave za koga tam? Za Lunikolov. Za Lunikolov, ki je zagalopiral, Didier Blue pa nekako še vedno v vodstvu. Številka 3, Lunikolov, diskvalifikacija. Mi pa pogledamo, kaj se dogaja povsem naprej. Ja, Didier Blue je naredil fantastično. Didier Blue, Dario Dolinček, Trontl. 4, 3, 4 dolžine prednosti pred Donino. Na drugem mestu peterka je imela težave, zagalopirala. Didier Blue pa je vrgal rukavico vsem triletnikom. Da bo po lanskoletnem tretjem mestu v državnem prvenstvu dveletnikov še kako naskakoval zmago čez 14 dni. Darja Dolinšek, Trontl, še ena zmaga za dame z Didier Blueom, Donino do drugega mesta. Odlično, figura AS do tretjega mesta, peterka četrta, Rebeka tretja, potem pa Foka in že Lunikolov zapušča tudi hipodromsko stezo. Tukaj s pomočjo tudi Andreja na podelitveni prostor, gospod Boris Rjavec, pa bo nadel Simonu bronasto medaljo za tretje mesto velike nagrade pomurskega sejma. Še en krok bo treba narediti, brško ne. Andrej, malce bo treba figura AS pomiriti. Ja, drugi nastop, drugič na podelitvenem prostoru po zmagu pred 14 dnevi, po zmagi. Simon Brško ne zadovoljni z tretjim mestom in odličnim nastopom. Simon Brško ne zadovoljni s tretjim mestom, odličen nastop, ne. Na kratko razdaljo figura dobila, sedaj v takšni hudi konkurenci do tretjega mesta. Ja, rekel sem, če bo med tremi polje dobro. Ja, dame in gospodje, Lester kaže sedaj prave potomce. Tisti Lester, ki je v poznih letih odlično tekmoval, Tina in Janko sta tukaj ob Dinki in gospod Boris Rjavec z srebrno medaljo v krog vratu. Janko, to je velika nagrada, zato intervjujemo in kaj povprašamo vse tri. Neke smole v današnjih dirkah, ampak Dinka pa vas je verjetno ne presenetila, ker jo trenirate in veste, kako gre, ampak navdušila s tem nastopom danes. Ja, mislim, da nekaj smole pred štartom, so se malo skregala, sem zamudil in 200 metrov pred štartom je bilo že manevra precej, izpod 20 tempo, 300 metrov prej. Potem manever na kontraline, ker se ja na štartu nisem mogel nikamor, tudi spet manever in na koncu se ja ni šlo za zmago, ampak rezultat mislim, da tam okoli 16.5 odlično na 20. Fantastično. Če 14 dni boste popravili te napake? Probali bomo, sicer kot pravim, Donina je malce muhasta, ni lahka zavoziti. Dirka je, bom rekel tak, nikoli ne veš, kaj se zgodi, videl sem to tudi v prvi dirki.
Mogoče sem tudi sam malce živce zgubil, ampak razumljivo je to, ko delaš velik, delaš zjutraj, vstajaš zjutraj in takrat, če koni tečejo, ti je toliko žal uspeha, kako kone dobi. Tu sta lastnika Jošt, ki je fotograf, oče Viktor in pa seveda Darja do pokala in zlate medalje. Je Didier Blue seveda izvorna linija Mariške in... Bo šlo. Boris Erjavec je tisti, ki podeljuje. In še čudovit pokal v roke Darje. Darja, bili ste veseli že 50 metrov do cilja. Zasluženo, kaj ti danes ste nagnali strah konkurenci v kosti. Verjemite mi. Po obrazi ostali, ki so prišli v cilj, sem dobro videl, v kakšnih psiholoških težavah so, kaj ti če 14 dni čaka največja dirka te konkurence državno prvenstvo. Didier Blue je pripravljen, vidimo. Ja, je pripravljen, čeprav konkurenca, vidite, da je zelo za nama. Vsak teden je boljša, sploh tisti, ki prej niso bili. Zdaj danes je peterka nekaj odpovedala, ki je glavni favorit za me. Ostali so pa zelo blizu, res. Bojim se tudi jaz njih, tako da smo vsi na istem. Ne izdajajte skrivnosti. Ja, seveda, pravijo, da je pravi pogum tisti, da te je strah, ampak da ne, ga ne pokažeš konkurenci. Ne, sej ženske to rade pokažemo. Smo pa, Dame in gospodje, pozdravimo zadnji zmagovalni duet. In zmagovalca velike nagrade Pomurskega sejma delniške družbe, to sta pod štartno številko 6, Didier Blue, potomec Grskione Jet in Dinice izvorne linije Mariška, lastnika sta Viktor in Jošt Dolinšek iz kasaškega kluba Stožice Ljubljana, Darja Dolinšek, trotnil na sulkijo. Op, spremljamo seveda tista, kar sodi, en aplavz za fantastičen nastop Didier Blue-a. Za nami je 13. tekmovalni dan letošnje sezone 2017 ljubitelji kasaštva. Sicer samo 5 točk na hipodromu v Ljutomeru, v organizaciji, odlični organizaciji kasaške kluba Ljutomer, pa vendar veliko tega se je pokazalo pred največjo dirko letošnje sezone. O tem nekaj več. 5 točk od tega osrednja za veliko nagrado Pomurskega sejma delniške družbe, kar je bila hkrati tudi rejska dirka, ljutomerski kasač za 3-letnike in prepričljivo jo je dobil Didier Blue. V lasti Jošta in Viktorja Dolinčka iz kasaškega kluba Stožice Ljubljana navajati Darje Dolinšek Trontel. Kon, ki je v lanski sezoni bil tretji v državnem prvenstvu 2-letnikov, letos izkazuje izvrstno formo in danes je pokoril vso konkurenco, napovedal, da bo čez 14 dni, 10. septembra, tukaj na tem hipodromu glavni ali velik favorit v državnem prvenstvu svoje generacije 3-letnikov. No, vrnimo se še k četrti dirki, predzadnji. To je bila edina dirka imenovana Handicap z obrata in vrnitev ali comeback izvrstnega Luther Kinga, pravega kralja. Lanskoletni zmagovalec 26. slovenskega kasaškega derbija se po poškodbi vrača. Drugi njegov letošnji nastop in kakšen. Kilometrski čas na 2180 metrov z obrata 1.15.3. Kar pomeni, Luther je ta pravi in bo tudi eden od glavnih favoritov za ljubljansko miljo, že čez teden dni, to se pravi 3. septembra v Ljubljani. 3. septembra v Ljubljani se naobeta največja dirka letošnje sezone, 27. slovenski kasaški derbi in ljubljanska milija. Dve dirki, kateri seveda pomenita ljubiteljem kasaštva, rejcem, lastnikom in voznikom, največ, kar se sploh da. Seveda pa zmagovalec derbija je zapisan v kronologijo kasaškega športa Slovenije in kot tak postaja nesmrten. Torej, čez teden dni, Stožice, 14. tekmovalni dan in dirka vseh dirk letošnje sezone, Višek, 27. slovenski kasaški derbi. Bodite tudi takrat z nami, ljubitelji kasaštva, tako ali drugače, še najbolje in najbolj veseli bomo ob hipodromski stezi v Stožica, kjer boste glasno in seveda navijali za tiste ta prave. Srečno do takrat!